Vlasi je brez prhljaja niso več uganka. Nova znanstvena znanja odkrivajo ključni vzrok prhljaja. Aktivne sestavine šamponov fitoval uničijo glivice, normalizirajo strukturo površine in odstranijo luske, tako poskrbijo za hiter učinek in pomagajo ščititi pred ponovitvijo prhljaja. Fitoval s novimi spoznaji nadključni vzrok prhljaja. Dobrečer, Je že res, da je humanost in prostovoljstvo verjetno del nas vseh. Je pa tudi res, da je prav humanost in prostovoljstvo, kot tudi upetost v širše družbeno okolje, odgovornost do tega okolja, sestavni del filozofije, razmišljanja in poslanstva tudi največjega farmacevta pri nas, tovarne zdravil Krka. In danes v nocojšnji oddaji bomo spregovorili o tednu in prostovoljstva, ki ga je Krka pripravila v mesecu aprilu. Z nami v našem studiu sta nocoj gosta, voščim, dobro večer, obema, Dobreče. vam, doktor Boris Duler, ki ste vodja kadrovske službe, kadrovskega sektorja v Krki. Pozdravljeni. Dobreče. In pa v sam projekt je močno opeta tudi vodja službe za odnose z javnostmi. Dobro večer tudi vam, Elvira Medved. Kako se je pravzaprav gospod Durar porodila zamisel za akcijo humanosti in prostovoljstva? No, moram reči, da je humanost in prostovoljstvo, odkako ste omenili v vodo, dejansko sestavni del načina življenja, dela in razmišljanja Krke in Krkašev. In ugotavljali smo, da v bistvu smo prisotni s svojimi akcijami, tako kot podjetje, kot posamezniki, dejansko v našem ožjem in širšem okolju, da se udeležujemo številnih akcij in seveda jih tudi sami številno organiziramo. Razmišljali smo, da bi bilo mogoče dobro, da to še malo bolj ozavestimo, da bolj pridemo do razmišljanja o tem, je potrebno, ko govorimo o sočloveku, razmišljati širše, kako je treba. V bistvu, danes, ko se predvsem govori o, največkrat govori o slabših stvarih, o slabih stvarih, o slabih pričakovanjih, vendarle razmišljamo o sočloveku na pozitiven način, predvsem pa, da smo, da je vsak od nas lahko v situaciji, ko lahko pomaga, ko lahko Pomaga človeku na najrazličnejše načine. In zaradi tega, ker je teh aktivnosti bilo resnično tako veliko že do zdaj opravljenih, nekatere so stalnica našega delovanja, da mogoče to zgostimo v en teden, ki smo ga pač vi poimenovali Teden humanosti in prostovoljstva, in na ta način v bistvu damo sporočilo. Širši javnosti in seveda ne nazadnje, predvsem nam, krkašem, smo tukaj zato, da smo tudi humani in tudi prostovoljni. Rekli ste, da je sporočilo širši javnosti. Komu pa je akcija pravzaprav namenjena? Kako bi opredelili poslanstvo te akcije? Kaj je ono? Najprej, vsekakor smo, je akcija namenjena nam samim. Nam samim navznoter. Predvsem ne želimo, da, da je ta akcija razumljena kot neko reklamno sporočilo. Je sporočilo, ki je namenjeno po svoji naravi res tistim globlji notranjim not, občutkom. Torej, eh, namenjeno je nam, kar kašam, da res razumemo pomoč potrebnim ljudem, ampak ne samo ljudem, tudi eh, okolju ne nazadnje, tudi živalim, tudi eh, vsem, ki v širši ali bližnji okolici delujejo in se srečujejo s takšnimi ali drugačnimi eh, problemi. In seveda, način, kako lahko to razrešujemo, ali pa rekoč načini, kako to razrešujemo, je zelo veliko. In zaradi tega bi lahko rekel, da je na eni strani resnično to namenjeno nam Krkašem, zato da nas spodbudi k temu razmisleku, predvsem pa K neposrednemu delovanju, in seveda zato, da bo tudi okolje na nek način spodbujeno k temu, da je najbrž potrebno o tem ne razmišljati, ampak delati zelo konkretno. No, in konkretno, gospod Alvira, se bo tokrat delovalo na različnih lokacijah po Sloveniji, saj ima krka v bistvu svoje izpostave v različnih krajih, ne samo v centru novega mesta. Da, seveda. Reakcija bo potekala, kot ste že dejali, v novem mestu. V njo bodo vključeni sodelavci iz novega mesta in okolice, se pravi Krka Ločna, Krka Laguna, Krka Mesto, Vršlin, potem seveda tudi Šenčernej, Krka Ljubljana in Krka Ljutomer. In ne smemo pozabiti, seveda, na terme Krka in na njene poslovne enote, ti sodelavci so tudi vključeni in sicer hotel je otočec, golf otočec. Stronjanski in šmariješke toplice. Eh, Različna lokacija na različnih koncih. Eh, menite, da bo, da bo tukaj tudi kaj tekmovalnega duha? Ja, upamo, da bo in to pozitivnega tekmovalnega duha. Kdo bo zbral več potrebščin, kdo se bo bolj prostovoljno udeležoval? To je tudi namen te akcije, seveda. Predobiti, eh, animirati čim več sodelavcev, spodbuditi to humanost in prostovoljstvo vsakemu izmed nas, vsakemu, kar kaže. In tekmovalni duh na nek način vedno vleče, kaj ne. Odločili pa ste se, da bo ta akcija sredi aprila, od 16. do 21. aprila, torej ko že dobro vstopamo v pomlad, ko že tako ali drugače na nek način gledamo svetlejše in optimistično bolj v našo prihodnost. Zakaj prav ta datum, oziroma ta teden? Ta, te, ta, ta datuma nista na ključe, ker 15. april je Svetovni dan mladih prostovoljcev, 21. april, to je sobota, in 22. april, torej en dan potem, ko akcijo zaključujemo, pa je Svetovni dan zemlje. Torej, naša akcija pa traja od ponedeljka do sobote, se pravi od 16. do 21. aprila, in ne nazadnje tudi naše podjetje Krka. Tovarna zdravil ima v aprilu svoj rojstni dan in smo razmišljali, kako bi obeležili tudi rojstni dan Krke, in naš rojstni dan je 23. aprila, tako da ti datumi nekako soopadajo tudi z našim rojstnim dnem. Prej je lepo darilo tudi uh, samim krkašem, ne, ko bodo uh, sami prispevali, da bo rojstni dan nekako uh, bogatejši tudi znotraj vseh vas, znotraj krkašev in seveda tudi znotraj vseh tistih, ki jim boste na tak način za svojo akcijo uh, nekako oplemenitili tudi vsaj delček njihovega življenja. Uh, gospod Duler, um, po kakšnem ključu uh, ste pravzaprav izbirali dejavnosti? Ki predstavljajo bistvo, vsebino, jedro te krke na humanosti in tega prostovoljstva. Na področju je pravzaprav zelo veliko. No, mi smo se odločili zaradi tega, ker smo želeli to v enem še osnovnem obdobju združiti torej v, v en teden za neke akcije, ki so posebej pomembne, bi rekel, za ljudi in njihove neposredne. Reševanje njihovih problemov, in pa predvsem bi rekel za stiske in ljudi s posebnimi potrebami. Zaradi tega smo se odločili, da morda kot najbolj eh, največjo eh, akcijo, ali kako bi že temu rekel, aktivnost, ki jo krkaši že leta vodimo, to je področje krvodajstva, postavimo na prvo mesto. Zaradi tega, kot šlajamo v ponedeljek. Eh, Namreč krvodojaštvo je izjemnega pomena, tudi vemo, da, da, se da so se pojavljale tudi krizne obdobje, tudi v Sloveniji, ko je bilo manj krvodojavcev. Moram reči, da v je v Krki je krvodojavcev preko 1200 in da ta stalnica je bilo neko lepo sporočilo in odnos, ki ga krkaši kažemo. In zaradi tega smo želeli, da v bistvu s krvodojaštvom pokažemo, da smo trden stebr. Krvodojavstvo v Sloveniji in pravzaprav, da trgujemo tisto, kar je najpomembnejše, najprej kri za sočloveka. Drugo, drugo področje pa je eh, področje eh, skrbi za ljudi, torej tistim, ki so pomoči potrebni. Tukaj gre predvsem za to, da znamo eh, prisluhniti potrebam teh ljudi. In zato smo se odločili za zbiralne akcije. Gre za oblačila, ne nazadnje, tudi za opremo, za šolske potrebšine in ostalo, kjer bomo seveda sodelovali z Rdečim križem in Karitalsom, ki na tem področju najbolj neposredno delujejo. Vendar smo želeli v tej akciji biti pozorni še do posebej občutljive skupine ljudi. Torej, gre za in starejše s posebnimi potrebami. Tu so uh, mladi ljudje, tu so tudi starejši ljudje, ki jim je življenje uh, pač oteženo in je zaradi tega potrebno jim uh, omogočiti na eni strani kolikor koliko toliko uspešno in kakovostno življenje, na drugi strani pa seveda jih Znati tudi razveseliti in pokazati, da jih imamo radi. In zaradi tega bomo v tem tednu gostili tako uh, učence, šol s posebnimi potrebami, kot tudi sveda, odrasle, ki delujejo v zavodih, ki skrbijo za njihovo delovanje. No, ko smo razmišljali o tem sklopu in naboru razmišljal, smo seveda se zavedali, Da, tako kot znamo, da je prav, da skrbimo za človeka in njegovo okolje, pa vendarle je pomemben del tega okolja tudi življenje živali. In zato smo želeli, da tudi na tem področju na nek način prispevamo k ozaveščanju ljudi, da je potrebno z živalmi ravnati eh, lepo in jim pravzaprav tudi njim omogočiti. Živaliм vredno življenje, in seveda tudi potem pomagati na različne načine. In tukaj bomo, mislim, predvsem v akciji na eni strani ozaveščati krkače in pravzaprav tudi druge o tem, in seveda opozoriti, da obstajajo zavetišča, kjer so že ži, zapuščene živali in da je treba tudi o njih razmišljati in tudi jim na nek način pomagati. In seveda na zaključku, kar je bilo že omenjeno. In naš splošni odnos do narave in okolja e, ni pomembno to, da vsi o tem govorimo, predvsem je pomembno, kaj storimo. In moram reči, da Krka je v akcijah že v preteklih letih e, dokazovala, ali pa da smo Krkaši dokazovali, da nam ni vseeno za okolje. Tudi s tem, da smo organizirali čistilne akcije. Ne, Brek Krke, recimo, in potem tudi druge, druge čistilne akcije, vključevali smo se pač tudi te v druge slovenske in svetovne projekte. Ampak vendarle želimo tudi v tem tednu pokazati, da to je sestavni del nas in da tako kot skrbimo in imamo poudarek, živeti zdravo življenje je to za ljudi, ampak seveda živeti zdravo življenje tudi za naravo in z akcijo za naravo. In v skrbi za to lepo naravo, sveda bomo imeli tudi čistilno akcijo. Torej, to je, rekel bi, reko, ta zgodba, ki smo jo v bistvu poskušali v ta teden združiti v tem našem razmisleku o skrbi na področju humanosti in prostovoljstva. No, Ker širok del populacije ste zajeli, ne? in verjetno je bila izbira, oziroma ključi za izbiro, um, katere dejavnosti vključiti. Uh, Pravzaprav težko, ne? veliko je še takih, ki bi bili verjetno v pomoči potrebni. Gospod Olaj, vi sami ste tudi krvodajalec. Kakšen je vaš občutek, ko dajete kri? Moram reči, da je zelo lep. Jaz sem bil kot otrok uh, zelo deležen, uh, bi rekel, ploda krvodajarstva in mi je v bistvu to rešilo življenje, veranim mladosti in zaradi tega moram reči, da mi je zmeren ta občutek. Izjemen, izjemen, ki ga pravzaprav ne moš opisati, e, je v bistvu dokaz, da dve zadevi sta tukaj pomembni. Na eni, da si toliko zdrav, da lahko daš, in drugih, da resnično nekomu pomagaš. In moram reči, da se mi zdi, da vsak krvodajalec, ki da enkrat, dvakrat kri, dejansko tako razmišlja. In ni več vprašanje, da ali ne, ampak samo. Vse, ko je priložnost, da to tudi narediš. Umena gesta. Omenili ste tudi sodelovanje z varstveno delovnim centrom. Gospod Alvira, to pravzaprav ni novo sodelovanje. To sodelovanje in ta del humanosti poteka v vaših hiših že precej časa, kajne? Da, vrsto let na različne načine no, sodelujemo z varstveno delovnimi centri. V zadnjih letih, predvsem na področju poslovnega obdelovanja. Ker uh, ugotovili smo, da so ljudje v teh centrih zelo spretni pri nekaterih delih, no in zdaj nam že kar, mislim, da najmanj deset let nam pripravijo, skupaj z njimi, seveda, pripravimo idejo in potem oni razvijajo izdelek, ki je potem darilo za naše poslovne partnerje. Uh, na ta način damo zaslužiti tistim, ki seveda pomoč potrebujejo. Ne. Moram pa reči, da je tudi pri naših obdorovancih ta gesta vsako leto res eh, naleti na krasen odziv. Seveda je vsak izdelek upremljen s certifikatom, ki je kdo je naredil, kdo ga je izdelal in moram reči, da so obdorovanci še bolj veseli, ker vidijo, da na ta način naša, naša družba, naše podjetje prispeva tudi nekaj za, to, za te ljudi. Pač. No, in to sta tudi dve dejavnosti, ne, izmed katerih nekaj ste že našteli v tem tednu humanosti. Kateri še? Ja, začeli bomo seveda z zbiranjem potrebščin prek Rdečega križa in Karitasa. In sicer vse od obleke do ubutve, predvsem prihodne, seveda sezonske, ker prihaja zdaj, pač prihaja toplejši meseci, do odej, blazin, posteljnine. Naše sodelavce smo pozvali tudi k zbiranju metrskega blaga, volne, šivalnih strojev, seveda še posebej dobrodošle so potrebščine za otroke, obleka in obutev, ravno tako pa otroški sedeži, prebijalne mizice, mizice za hranjenje in tako naprej. Zbiramo pa seveda tudi nerabljene šolske potrebščine, zveske, svinčnike, tudi knjig bomo veseli. Objavili smo tudi naslove in ure, kamor lahko sodelavci, če ne bodo imeli časa, prinesti teh stvari k nam, ker smo določili v podjetju mesta, kam lahko prinesejo. Smo tudi objavili mesta, da se lahko obrnejo direktno na Rdeči križ in na Karitas. Objavili smo tudi spletne strani um, Podarimo, ki je spletni naslov, kjer se lahko kar kaši, damo ponudbe tudi za odvečno pohištvo. Ali mogoče gospodinsko opremo, tako da se lahko sami krkaši dogovorimo s tistimi, pač, ki pomoč potrebuje, potrebujejo. Potem, omenila sem že, seveda, krvodajalsko akcijo. O tem je že gospod Dular več povedal. No, poleg tega, da bomo da ja, darovali kri, smo objavili v posebnem biltenu tudi spletni naslov, kamor se lahko krkaši registrirajo v bazo krvodajalcev, ker vemo, da kri ima določen rok trajanja in tudi ni pametno, da je naenkrat prav veliko krvodajalcev, tako da na tej strani lahko tudi preberejo, katere skupine krvi v določenem trenutku primankuje in se potem pač sami javijo oziroma jih pokličajo iz transfuzijskih zavodov, katero je določena kri potrebna. Uh, Umenili smo že uh, en dan in sicer torek bo tudi namenjen druženju s starejšimi občani. Uh, tega dne se še posebej veselimo, ker bomo obiskali različne domove starejših občanov po Sloveniji. Ne samo tam, kjer ima krka svoje lokacije, torej ne samo novo mesto Ljutomer, Ljubljana, ampak tudi Maribor, Ptuj, Koper, Kran, Krško, Matlika. Verjetno sem veliko krajov še pozabila. Do povdne smo, smo z našimi strokovni, strokovnimi sodelavci za starejše občane v teh domovih pripravili posebne tehnike pomnjenja, torej delavnice in pa naši fizioterapeuti iz teremkrka bodo predstavili take laže, zelo korisne, eh, razgibalne vaje za razgibavanje. Sede, v glavnem sedi, tudi stoji, tisti, ki bo želel in tako naprej. No, po povdne, Pa za stanovalce pripravljamo tudi kult, tako kulturno-zabavne programe. Recimo, konkretno v domu starejših občanov v Novem mestu bom, bomo pripravili nastop mešanega pevskega zbora Krka. Naše sodelavke so, bodo pripravili recital Toneta Pavčka, nastopili bodo pa tudi otroci iz plesnega kluba Novo Mesto. V domu starejših občanov Bokalci, recimo v Ljubljani, kjer je Dramski igralec Polde Bibič, stanovalec, pa bomo ta dan preselili v Krk in gledališki klub, ki sicer poteka v Krki Vljubljeni, v, v Krkini dvorani Vljubljeni, no tokrat bo pa tudi gost Polde Bibič in potem recimo gledališki klub. Sreda bo namenjena druženju odraslih s posebnimi potrebami. Torej povabili smo predstavnike različnih društv, sožitje, sonček, žarek, varstvo delovnih centrov v Krko. Pripravili bomo ogled, kratek ogled Notola, torej naše proizvodne, nove tovarne trdnih oblik farmacevskih izdelkov, potem pa še posebej športno-animacijski program, lahko si bodo zmerili tudi krvni tlak, skratka, veliko animacij želimo jim pač popestriti in polepšati ta dan. V Krku bo prišlo okoli 400 teh oseb, teh ljudi, seveda spremljavci. Nekateri sami, nekateri spremljevalci. Zanje smo organizirali tudi avtobusne prijevoze, tako da se bodo lažje pripravljali k nam in nazaj. Um, no, v četrtek bomo gostili otroke s posebnimi potrebami iz osnovnih šol, po Sloveniji. Pravno tako pričakujemo 400 otrok s vašimi učitelji, vzgojitelji, spremljevalci. No, Potem bo pa program bolj zabavno, športen, imeli bomo čarovnika. Pripravili bomo Pico Olimpijado skupaj z Olimpijskim komitejem Slovenije, tako da bo bolj strokovna. Vsak bo dobil tudi medaljo od uh, udeležencev. Petek je že, kot rečeno, namenjen skrbi za živali. Do povdne bomo zbirali uh, pakirano hrano za muce in kuške, po povdne pa bomo v novi dvorani Krka, tukaj v novem mestu, organizirali. In sicer nam bo predstavnik enega zavetišča za male živali predstavil delo s temi živalmi in na kakšen način lahko posvojimo mučke in koške, ker je pač namen, da se čim več zapuščajnih živali posvoji. Na to predavanje bomo povabili krkaše skupaj z družinskimi člani, tako da bodo tudi otroci videli, kako, slišali, kako se to lahko stori. No in pa predsednica Društva za terapijo s pomočjo živali, društvo se imenuje Tačke pomagačke, bo predstavila delo tega društva in tudi kako se lahko mi, lasniki psov skupaj z našimi ljubljenci, vključimo v ta društva in pomagamo s terapijo. Sobota je namenjena bomo rekli ne samo o čiščenju, ampak tudi o urejanju. Gospod Duler je že omenil, da smo tudi mi sicer se vključujemo v te sicer slovensko akcijo in svetovno akcijo čiščenja, vendar to je prav čiščenje in urejanje teremkrka naših poslovnih enot in smo rekli, najprej moramo počistiti pred domačim pragom, seveda potem pa še ostalo po Sloveniji. Torej s tem potem nekako tudi zaključujemo okrog enih popovdan. To našo tedensko akcijo, seveda na različnih enotah, terem Krka, no in takrat upamo, da bomo tudi naredili rezume, kaj smo uspeli storiti skozi ta cel teden. Povedala bi še to, da bomo dnevno spremljali tudi zbiranje in objavljali pač v naših internih medijih, tako da bodo vsi Krkaši vsakodnevno seznanjeni z rezultati akcije in sicer koliko potrebščin smo uspeli zbrati, katere, koliko litrov krvi, skratka itede Skratka, ko vas poslušam zelo pestro in dinamično, dogajanje bo eh, marci kaj boste postorili, veliko ste eh, objavili, mi pa bomo sedaj objavili eh, naše oglase. Hrvati, krstilne sestavine šamponov, fitoval uničijo glidice in ščitijo pred ponovitvijo prhljaja. Fitoval s novimi spoznajami nad ključnim vzrokom prhljaja. Gospodura, umenili ste že, da so v Krki že vrsto let prisotne najrazličnejše oblike prostovoljstva in humanosti. Kako ste pravzaprav do sedaj uspeli povezovati vse te prostovoljce, društva, na kakšne načine? Mogoče teh zadev je več, ampak mogoče bi ob tej priložnosti povedal dve, tri zadeve, ki so najpomembnejši. Krka ima že desetletje poseben odnos do šole, osnovne šole Dragoti in Kjete za otroke s posebnimi potrebami in prav tako. Na, v domu starejših občanov. V obeh imamo pokroviteljske odbore, kjer so, se načrtujejo in izvajajo številne dejavnosti, v kateri so vključeni krkaši, predvsem v želji pomagati, da je življenje in delo teh otrok oziroma prebivalcev domu starejših občanov čim bolj ugodno. Ne. Na drugi strani pa mogoče objomenem, ko govorimo o prostovoljstvu, zelo pomembno področje, ne področje gasstva. Krka ima svojo eh, poklicno in gasilsko, eh, industrijsko društvo, kjer je zelo veliko udeležencev in, seveda, tako kot imamo to organizirano v Krki, številni krkaši delujejo kot gasilci v eh, gasilskih društvih širom, bi lahko rekel, Slovenije. Eh, seveda, da ne govorim o številnih drugih aktivnostih, ki so pa vezene na različna druga dobodeljna društva in ustanove. Torej, s tem resnično živimo. No zdaj verjetno že veste, je zanimanje za Teden humanosti in prostovoljstva za to vašo vse splošno skupno akcijo v Krki? Je zelo veliko. Naj mimo grede omenim, da je že, je že skoraj dvesto Krvodajalcev, ki bojo v teh dneh dali kri, torej vsekakor to ne bo možno narediti samo v samo enem tednu, torej, se bo ta zadeva celo podaljšala. In seveda tudi za druge aktivnosti, kjer, so, kjer, bojo, kjer bomo neposredno sodelovali v različnih aktivnostih, tudi torej, odziv je, bi lahko rekel, zelo lep in primeren. Gospod Alvira, ste vi opazili, pri kateri dejavnosti še posebno zanimanje? Ja, no, Poleg tega, da vodejalstva se zelo sodelavci prijavljajo tudi za pomoč, ne samo za darovanje potrebščin, ampak tudi za pomoč, na kar je ta soj na Rdečem križu. In sicer za sortiranje recimo, oblačil, za pakiranje življenskih paketov, ne hrane, tudi recimo, v domu starejših občanov. Ne samo uh, za, za recimo, te tehnike pomnilnika, kot sem že omenila, ampak tudi za pomoč pri vsakdanjih upravilih starejših občanov. Torej, nekateri ne vidijo dobro, pa nekateri jim želijo mogoče brati, pa jih spremljati na sprehodih, recimo, da so mečken gebalno, manj sposobni. Skratka, pri hranjenju bodo, bomo pomagali. Zanimanje je res precejšnje. Kaj pa zanimanje izven krke? Pri družbnih zavodih, ki ste jih povabili k sodelovanju. No, Sekakor moram reči, da je bil odziv zelo, veliko eh, neodsušujoč. Ker eh, so oddušeni posebej zavodi, ki imajo takšne drugačne težave, pa tudi eh, stiske, si seveda želijo podjetje ali pa okolje in posameznike, ki razumejo njihove potrebe in jim. V bistvu na nek način priskočijo na pomočne. V vseh, vseh teh zavodih in organizacijah, prostovoljnih društvih in tako naprej, so res z neko naklonjenostjo in ne nazadnje tudi hvaležnostjo podprli našo akcijo. Moram reči, da smo se zelo lahko o vseh vprašanjih organizacijskih in sicer pogovorili, in pripričan sem, da, da je to eno tako lepo sporočilo vsem nam. Gospod Alvira, gre verjetno za še en velik, kar nekaj jih je v vašem podjetju, velika bera, pravzaprav bi lahko rekli, resnično velik organizacijski zalogaj. Uh, ja, ampak moram reči, da smo uspeli s pomočjo vsi skupaj ga kar obvladati. No. Uh, najprej smo se seveda sestali z lokalnimi predstavniki teh organizacij, uh, s katerimi zdaj organiziramo ta teden. No, Dali kontakte nacionalnih, in stvar je potem stekla na vseh lokacijah, krke in širše po Sloveniji. In moram reči, da skupaj je seveda vse lažje. Ne? Razmišljate, da bi ta teden, ki ga boste sedaj le organizirali, postal tradicionalen tudi v prihodnjih letih, morda, gospod Uler? Osebekakor. Mi želimo da je to vsak deden, vsako leto neka pika na i, torej, je, ko se zelo tudi javno pokaže, da krkaši resnično živimo in razmišljamo na način, ki pomeni podpora humanosti in prostovoljstvo in zaradi tega torej, je želja, da to nadaljujemo in seveda, da to spodbudo damo tudi ostalim v okolju. Torej, razmišljate, če sem vas zdaj le prav razumela, tudi v smeri, da bi razširili to akcijo, ne samo kot pobuda ostalim v okolje, ampak tudi morda v širšo javnost izven Krke? Vsekakor, naša želja je tudi zaradi tega, pravzaprav gremo v javnost, torej ne zaradi nas samih, ampak bolj zato, da je prav, da se v okolju eh, tako podjetja kot druge organizacije eh, teh Pomembnih vprašanj humanosti in prostovoljstva zavedamo in da seveda s takimi akcijami spodbujamo predvsem, bi rekel, individualen odnos in eh, neposredno ravnanje. Kajti resnično prava eh, zadeva je to, če delam sam iz prepričanja, če želim pomagati drugemu. In morda, spoštovana gosta, še ena zaključna misel. Zapisali ste v svojih publikacijah, kar tudi sicer v življenju udejanjate za vzgled mnogim, eh, humanost v Krki je del nas. Ja, in mislim, da je eh, to humanost je potrebno dokazovati vsak dan. Jaz bi rekla, srečen je tisti, ki daje, ne tisti, ki jemlje. In verjamemo, da bomo s svojim prostovoljstvom, vsaj delno, umilili nesrečo, so ljudi, drugih so ljudi. Hvala lepa, uh, gospod Duler, hvala lepa, gospod Medvedova, za um, vaše razmišljanja in za tiste dejanja, ki jih boste v Krki uh, ponovno uh, prikazali tudi širši javnosti. Kaj ti vsaj kanček utripa. Tega tedna humanosti in prostovoljstva bomo sledili tudi našim kameram in jih podali širši javnosti. Drage gledalke, cenjeni gledalci, verjamem, da bo to še ena zgodba v reki zgodb, ki jih je Krka že izdala in tudi zapisala. In verjamem tudi, da dobri zgledi vlečajo in naj postanejo v prihodnosti ali pa ostanejo. Tudi Delvas. Hvala lepa še enkrat in kratin, lahko noč.